Festival Gledališče gledalce išče v organizaciji društva Taka Tuka in Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana je letos potekal že 13-tič. In sicer je namen tega festivala predstaviti kulturo gluhih, njihov način komuniciranja, obenem pa povabiti tudi slišeče skupine in našim gluhim gledalcem omogočiti ogled nekih vrstniških predstav z uporabo oziroma z tolmačem. Predstava Maljangovo čudežno pero je nastala v skupini gluhih in slišečih mladostnikov, ki deluje v društvu Taka Tuka in v sodelovanju z Zavodom za gluhe in naglušne Ljubljana. Zelo se trudimo, da najdemo nek način sporočanja, ki vključuje gib, včasih tudi govor ali kretno, ampak tokrat smo se odločili, da bomo vzeli samo gib in senčno gledališče, ker nam je že samo senčno gledališče nudilo toliko izraznih možnosti, da ni bilo, mislim, da ni bilo potrebe po govoru. Ja, na Kitajskem, glede na to, da oni zelo veliko uporabljajo senčno gledališče, so bili zelo navdušeni nad vsemi temi efekti, ki smo jih vključili v predstavo, ker oni tega ne uporabljajo. Da so bili otroci zelo navdušeni nad predstavo in zadovoljni in so jo razumeli. Taka Tuka in Zavod za gluhe in naglušne Ljubljana si zelo prizadevata za integracijo gluhih in slišečih mladostnikov. V ta namen smo v letošnjem letu začeli z skupino mladostnikov, v kateri so vključeni gluhi in slišeči mladostniki. In ta skupina je raziskovala načine komuniciranja oziroma posebnosti komuniciranja z gluhimi.
Na osnovi teh 12 pravil, ki so jih našli v tej skupini, smo z gledališko skupino pripravili povezovalni program, v katerem sta nastopala Asterix in Obelix kot gluha in Ofelija kot slišeča igralka. In med povezovanjem predstav na festivalu sta predstavljala obenem tudi, kakšni so modeli komuniciranja oziroma načini komuniciranja z gluhimi.